besedi vabim naslednjo predavateljico na temo, kaj ruši ravnovesje in kaj krepi mikrobiom. Doktor Vica Iva Lovšin-Kukman je doktorica živilskih znanosti, ki je velik del svoje poklicne poti delovala v industriji. Svoje bazično znanje v prehrani nenehno dopolnjuje z najrazličnejšimi celostnimi pristopi. Po opravljenem študiju iz družinske terapije se je posvetila prehranskemu svetovanju, kjer vedno išče globje vzroke za nastale težave. Svetuje to, kar tudi sama preizkuša v praksi. Priča je številnim kroničnim težavam, ki pestijo posameznike zaradi porušenega mikrobioma. Prosim, beseda je vaša. Hvala za uvod. Tudi pozdravljeni z moje strani. Ja, če bi v bistvu rekla, kaj je tisto, da me je pritegnilo toliko na to področje prehrane, je prav gotovo to, da sem se sama že kot majhna mogla ukvarjati s prebavo, ker sem imela kar nekaj težav in potem me je seveda to področje tudi profesionalno nekako pripeljalo tudi do tega, in ker sem iskala odgovore zase in potem tudi še za druge. Tako kot smo zdaj bili že krasna dva predavanja, ki sta nekakšna istočnica za tole, kar imam jaz nekako v planu, bi začela nekako za tem, kaj je porušeno stanje, kaj je disbioza in kaj so res konkretni tisti sprožitelji disbioze, in potem nakazala, kaj in kako si lahko pomagamo oziroma kako naj krepimo mikrobiom. Torej, če začnem, ja, še enkrat mislim, da ni dovolj, nikoli ni dovolj, da poudarimo, kako je mikrobiom res en celovit ekosistem, ki ga lahko iz slike smo jih videli, lahko si ga predstavljamo kot neko koralni greben ali pa nek lahko neokrnjen gost, v katerem mikrobi živijo v posebnem ravnovesju, drug od drugega so odvisni, se podpirajo. No, in če to še posebej velja za črevesni mikrobiom, če ta, torej veljati mora to, da morajo koristni mikrobi nekako prevladovati nad škodljivimi oziroma potencialno patogenimi mikroorganizmi, zato in nekako preprečevati njihovo razmnoževanje, oziroma da se preveč ne razširijo. In o disbiozi govorimo, ko preprosto pride do tega porušenja, ko nekako prevladajo ti patogeni mikroorganizmi in postanejo nekako slabi, dejansko škodijo, nad dobrimi. In kaj se v bistvu zgodi? Črevesna barijera se poruši, se začne rušiti in se črevesna stena, je bilo že veliko govora, sploh v prvem predavanju, se poškoduje, te tesni stiki med celicami se razmaknejo in v telo začnejo vdirati patogeni toksini, ki so v bistvu celične membrane gram negativnih bakterij in delci neprebavljene hrane. Tukaj je naslikca, na levi strani se vidi, kaj je zdravo črevo, kako je intaktno in potem kako pride do tega vnetja. In to stanje, ko prije do tega govorimo o sindromu prepustnega črevesja. In tukaj se nekako začnejo vse, najprej tudi težave blage, potem pa že preidejo v kronične, degenerativne in tako naprej, to, kar smo tudi že v prvem predavanju slišali. In je najpomembnejša naloga in najboljši ukrep, kar naredimo za svoje zdravje, je med drugim tudi to, da uravnotežimo, da okrepimo naš mikrobiom. In seveda, če pa je že načet, da poskrbimo, da ga pozdravimo, torej vnetja, ki so tukaj nastala. Da pa to lahko naredimo, moramo pa najprej prepoznati dejavnike,
izzive našega časa, s katerimi se soočamo, in mislim, da nismo imuni, nihče od nas ni imun na to. In v prvi vrsti so tukaj zdravila, žal antibiotiki, ki so sicer rešili, odkar se uporabljajo zadnjih 80 let življenja mnogim ljudem, ogromno smrti je bilo preprečenih. Problem pa je v tem, da so se njihova raba se nekako nenadzorovano povečala. Potem so tu okoljske kemikalije, ki imajo izjemno veliko vlogo in so ključen faktor tudi v tem, da rušijo našo črevesje, naš mikrobiom. Med njimi je najbolj problematičen glifosat, o njem se zelo veliko zadnje čase govori. Žal je bil najbolj razširjena agrokemikalija, herbicid na svetu. In žal je zdaj ponovno njegova uporaba dovoljena v Evropski uniji za dobo 10 let, kljub vsem peticijam, opozorilom strokovnjakov, tako da se bomo s tem še zelo, zelo soočali. Da ne govorimo o procesirani hrani, konvencionalno predelani, in če tem dodamo še dovolj mero kroničnega stresa, pomankanja spanja, potem je to res skupica enih faktorjev, ki se seštevajo in tudi potencirajo. Kaj je nekako ključni problem antibiotikov? Je pač ta, da so premaj selektivni, ne? Da delujejo tako na dobre kot na slabe bakterije. In treba je vedeti, da različni antibiotiki, ker so pač različne spektre imajo, večinoma porušijo tudi zdravo mikrobioto, delujejo, zmanjšajo se bifidobakterije, laktobacili in se nekateri sevi celo narastejo, recimo enterokoki pogosto, medtem ko so klostridi pogosto stabilni. In seveda, antibiotične kure nas sicer rešijo mogoče vnetja, nas pa naredijo ranljive za druge bolezni, oziroma lahko se pojavijo recimo razrasti kandide, vnetja tega urogenitalnega trakta in je ta sprememba oziroma toliko časa, kakor je porušeno stanje mikrobioma, so lahko posledice kratkotrajne in tudi dolgotrajne. Seveda je odvisno to od tega, kakšna je doza ali pa tudi spektr delovanja antibiotikov in tudi od stanja posameznika. Ampak nekako se ocenjuje, da je regeneracijska doba vsaj 2-3 do 6 mesecev, včasih več, nekateri sevi se nikoli ne opomorejo. In seveda so najbolj ranljivi otroci, ker se mikrobiom, kot smo slišali, tam do 3. leta razvija. Eden večjih problemov z odpornostjo na antibiotike se kaže tudi pri bolezni, ki jo povzroča bakterija Clostridium difficile. Ta povzroča vodeno smrdljivo drisko, ki je tudi izjemno težko zdraviti, in tudi ta fekalna transplantacija, recimo, ena od zelo učinkovitih rešitev. Je pa treba vedeti, da ta bakterija, to je patogena, sporogena bakterija, živi v našem, recimo, črevesju, lahko v vijugah, debelega črevesja, in jo normalna mikrobiota lahko obvladuje. Problem pa je, ko je zaradi vseh teh kur, se ona je tukaj odporna, smo slišali, klostridi in se potem lahko razmahne. Potem so tu, seveda bi rada opozorila, še podarila naš želodec. Želodec je zaradi svojega kislega okolja naša, poleg sluznic, naša prva obrambna črta pred patogenimi mikrobi. Namreč, če
bakterije, virusi, paraziti, ne, so bistvu po naravi proteini in jih kislo peha okolje, jih dobesedno uniči, prebavi. In če ta kislina, kislost okolja ni dovolj močna, potem je odprta pot naprej v, v prebavila, v tanko črevo in tako naprej. A ne, in v zaviralci protonske črpalke, ki se pogosto predpisujejo, uporabljajo pri težavah z refluksom, ravno to znižajo in zmanjšajo kislost in posledično lahko to je, ima za posledico rast helikobakterja v želodcu in tudi naprej razrast mikrobov v tankem črevesju. Ne, tukaj je znana ta bolezen SIBO, ko pride do prerasta mikrobov v tankem črevesju. Kratkotrajne motne povzročajo tudi razni gastroenteritisi, zastrupitve s hrano, pa ne bo to bakterijski ali pa virusni, tudi časih tudi paraziti. Je pa zanimivo, ne, da se pravi, ne, lahko več ljudi je isto hrano, se okuži, rečemo z isto hrano, ampak zbolijo samo nekateri, to pomeni, da je kako, še kako pomembno, kako dobro mikrobioto imamo, oziroma tako. Mal več besed o glifosatu. Glifosat je dejansko prisoten praktično povsod. Tako v hrani, v vodi, tudi v, ja, v zraku, se lahko srečujemo z njim, a ne pada na zemljo. In njegova uporaba je bila odobrena zato, ker so utemeljevali, da ciljno mesto glifosata, torej da ljudje in živali nimamo tega encima, na katerega bi deloval glifosat. Kasnejše študije in seveda so oporekale temu zaradi tega, ker mi pa imamo v sebi mikrobe in ti mikrobi so pravzaprav ravno občutljivi. To je tisto, kar je ciljno mesto glifosata, ta šikimatna pot. In so razne študije, tukaj ena iz leta 2022, kjer so proučevali potencialni učinek glifosata na človeško mikrobioto, in rezultati so žalostni, skratka več kot 50% mikrobioma je intrinzično občutljiva na glifosat, spet dobre bakterije, bifidobakterije, medtem ko je 30% potencialno odpornih in spet so tu klostridi in firmikute, za katere smo slišali, da niso toliko zaželjene. Tako da se ogromno v zadnjem času, odkar se ta glifosat pospešeno uporablja zadnjih 30 let, ko je velik porast kroničnih bolezni, gastrointestinalnih, se povezuje tudi zaradi učinka glifosata, ostankov glifosata. In nedavno je bila objavljena tudi eno poročilo EFSA, Evropske agencije za varnost hrane, kjer so je glifosat praktično povsod v zelenjavi, v sadju, v žitih. In tukaj tudi povezujejo če dali večji porast intolerance na gluten, celiakije, namreč glifosat uporabljajo, špricajo pri konvencionalni predelavi, seveda tudi pri gensko spremenjeni sigurno, pred žetvijo, zato da se hitreje posuši. In tukaj so ogromni, te povezave so sicer težko dokazljive, da je to tudi povezano z preobčutljivostjo na gluten, a ne, ampak definitivno je pač glifosat v žitih in v cerealijah. Tudi ostanki, a ne, poleg pesticidov, tudi ostanki antibiotikov se prenašajo v hrano, konvencionalno predelano, seveda v meso in v mleko, zaradi zdravljenja živali. Do nedavnega so se celo antibiotiki uporabljali za večjo prerast. Pri mleku pa je še dodaten problem, ker prebavni trakt krav je že
precej spremenjen in vsebujejo ogromno klostridijev, tako da potem ti patogeni toksini klostridijev lahko preidejo v mleko, kjer so v bistvu termostabilni. To, da uživanje prevelike količine sladkorja, škrobne hrane in tako naprej hrani slabe bakterije in glivico, mislim, da je vsem že dovolj jasno. Bi pa poudarila aditive, ki jih uporablja živilska industrija, da zlasti emulgatorje deluje nekateri, to je karboksimetilceluloza, nekako definitivno delujejo kot nekakšna detergent. V bistvu to zaščitno plast, ki je ta sluzeno plast, dobesedno odstranjujejo. Potem so umetna sledila, ki tudi spreminjajo mikrobiom, da ne govorimo o klorirani vodi, ki je klor je dezinficient, a ne, zato je tako pomembno, da si priskrbimo dobre vire vode. Je pa tukaj še en problem pri konvencionalni hrani, in sicer ta enoličnost. Namreč, če je telesu, našemu črvesju, ne dovajamo za dost pestre rastlinske hrane, potem je ta naš mikrobiom, mikrobiota premalo pestra. To se posebej vidi, ko so delali študije in primerjavo mikrobiote ljudi, ki živijo v podeželskih, se pravi neokrnjenih podeželskih regijah Afrike, Latinsko Amerike, kjer se prehranjujejo seveda pretežno z rastlinsko hrano in so tudi v močno v stiku z živali, da je njihova mikrobiota bistveno bolj pestra, kot kar naša zahodnjakov. Tudi pri njih, kot smo že slišali, glede na bakteroides, bakterijam firmicutes, pri njih prevladujejo te dobre in tudi pri njih redko kdo ima težave oziroma praktično ne poznajo težave z debelostjo, medtem ko zahodni, konvencionalna prehrana, zahodni tip, tukaj pa je problem tudi zaradi tega, ker se je ta razmerje teh bakterij, firmicutes napram bakteroides poruši. In so tudi firmicutes nekak, kot nekakšen biomarker za debelost veljajo. Pa če pridem malo na to, kaj je pa tisto, s čimer lahko okrepimo, to nas nekako najbolj zanima, je pa to, da moramo poskrbeti za izjem, za pestrost in to najdemo v rastlinskem svetu. Namreč polnovredna rastlinska hrana omogoča rast koristnih bifidobakterij, mlečnokislinskih, teh sludotvornih, akkermansija in najbolj, največ mikrobiote imamo v debelem črevesu in ravno tu se prehrana, oziroma velik rastlinske prehrane, vlaken, ostaja neprebavljena v tankem in preide v debelo črevo. In tukaj se začne ta tovarna predelave, kjer, in to je tudi dejansko definicija prebiotikov. Tisto, kar ostane, telesni encimi tega ne zmorejo prebaviti in to fermentirajo encimi iz mikrobiote v debelem črevesju. Tukaj je cela vrsta vlaknin, ki so praktično polisaharidi in kot vidite, fruktooligosaharidi, galaktooligosaharidi, odporni škrobi, pektini, beta-glukani, to so različne polimerne molekule in navedla sem jih zato, ker zato, da imamo predstavo, da je treba uživati različno hrano, ker različni polisaharidi hranijo različne bakterije. In zato od tukaj ta pestrost in se priporoča res, da se uživa vsaj 30 do 40 v različnih vrst rastlinske hrane, s tem mi lahko zagotavljamo to pestrost mikrobioma. Kot posledica te prebave ima telo koristi, ker se tukaj tvorijo kratkovrežne maščobne kisline, smo že slišali, tudi mlečna kislina. Po drugi strani pa se ustvarja ustrezen pH, ki onemogoča razrast slabih patogenih bakterij.
Poleg vlaknin se po zdajšnji, novejši definiciji med prebiotike sodijo tudi polifenoli. Vemo, da so polifenoli pač dajo to čudovito barvo sadju, zelenjavi, od vijolične, rdeče, zelene in jih ravno tako naše telo, zlasti tam, pač v tankem črevesju, jih težko naši encimi izkoristijo, rečemo, da imajo nizko biološko izkoristljivost. Ampak spet jih, če imamo dobro mikrobioto, to zmorejo bakterije v debelem črevesju in v zameno dobimo metabolite, ki so, skratka, to področje je še popolnoma ali pa zelo malo raziskano, vsekakor imajo izjemno moč in tudi veljajo za ene najmočnejših antioksidantov. V zdravo smer mikrobioma v ravnotežje, to peljajo tudi fermentirana živila, ker vsebujejo žive bakterije, tudi glivice, to je pač velika združba. In seveda so živi ali na probiotiki toliko časa, kolikor časa jih uživamo, termično neobdelane. In zato je tako pomembno, da to fermentiramo sami doma, da vemo, kdaj so žive, da ne kupujemo, če pa že, pa se prepričamo, rečemo, pri kmetu ali pa tudi, rečemo, kakšna kombuča, zna biti tudi slovenski eni proizvajalci delajo živo kombučo. Skratka, da je res živa. Seveda ima fermentacija tudi še drug pomen, hrana je bistveno bolj prebavljiva in tudi ne samo prebavljiva, ampak tudi ogromno hranilnih snovi bolj je obogatena. Mogoče bo nekdo, pa boste pomislili zdaj, ko to govorimo o tej rastlinski hrani, pa teh vlakninah fermentirani, da marsikdo občuti napenjanje ali pa ogromno plinov po taki hrani. To je pa zato, torej ne misliti, da ste intolerantni, a ne ljudje mislijo, da so intolerantni na fižol. Problem je v tem, da se mikrobi, v bistvu niso, nimamo mikrobov, da bi jih bili sposobni s fižolom se nekako spopasti. In je treba, torej zdravi ljudje, relativno, ugotoviti, kakšna je tista toleranca in povečevati postopoma, s tem bomo postopoma hranili mikrobe in se bodo čista pravi mikrobi namnožili. Tudi rečemo dijete, ki so pri kroničnih črvesnih boleznih, kjer je treba, to so dijete z nizko vsebnostjo vlaknin, ali pa pri SIBO in drugih, takrat sicer je po tistih protokolih se vedno nekako teži, da se prejede potem na čim bolj pestro rastlinsko hrano. Da pa je hrana bistveno bolj prebavljiva, je pa toliko pomembno, da rečemo stročnice, semena, žita tudi predhodno namakamo, da jih kalimo, s tem odstranimo ta antihranila, in jih seveda tudi bistveno obogatimo, da ne govorimo o zeliščih in začimbah, ki imajo tukaj izjemen pomen in so pogosto prezrte in bo v nadaljnem naslednjem predavanju več govora o njih. Tudi to smo danes že slišali, pa bi rada sem poudarila, da kako je povezano, da so naši možgani in črevesje dvosmerno povezani, da so v bistvu črevesje so naši drugi možgani. In mislim, da ni nobenega med nami, ki ne bi se mu v neki situaciji, ki bi bila stresna, da ga ne bi prijelo na potrebo ali pa mu postalo slabo. Namreč telo v stresnih situacijah nima, se sooča, mora rešiti telo, rečemo, to je ta odziv boj, beg, nima energije, da bi prebavljalo. In v takem primeru se telo je zelo modro in bo se skušalo take hrane znebiti, pa naj bo to skozi želodec ali pa čez črevesje. Kratkotrajni stres ni tako problematičen, bolj je večje težave ali pa dolgotrajne posledice pa pušča notranji psihološki stres,
ta pa definitivno popolnoma podre prebavo, hrana bognila in v bistvu se telo zastrupla in se definitivno tudi poruši ravnovesje mikrobioma. Tukaj je tudi ogromno študij, ki proučujejo vpliv stresa na mikrobiom in vse dokazuje dejansko, kako je tudi naša duševnost, kako je povezana s tem. Mogoče, da en povzetek naredim. Verjamem, da smo tukaj vsi, ki se zelo dobro zavedamo, kako je pomembno, da uživamo pestro, uravnoteženo prehrano, da mora biti ta čim bolj ekološke pridelave in predvsem pa sezonska in lokalna. In se mi zdi, da imamo v Sloveniji res take naravne danosti, da lahko poskrbimo tudi za čisto vodo, in dobro hrano in posebej še tudi zato, ker imamo tako čudovite mentorje v društvu samooskrbnih, tako da mislim, da imamo tukaj vso podporo da in s tem, nekak, če bomo na ta način delovali, se bomo tudi bomo imeli dovolj velika stika z naravo in tudi z našimi mikrobi, ki so dejansko naši zavezniki in podporniki. Tako da, če bomo skrbeli za to, je tudi to naša odgovornost, da nekje tudi v nadaljne generacije in da je to preživi človeštvo naprej, da ne govorimo o tem, da je to sigurno skrb tudi za naše zdravje in dobro počutje. Če temu dodamo še skrb za duševno zdravje, kot smo tudi prej slišali, potem se nam ni treba bati, da bo naša mikrobiota ne bi bila v ravnovesju. Hvala.